Jaz rabim brat iz prosojnic in tako bo najkrajše, najhitreje. Vaše prosojnice delajo, ker tukaj tehnika ne dela? Ne vem. A deluje? Tehnika deluje. Super, krasno. Torej, par misli ali pojasnim okolici civilne družbe. Naslednja. Bliže mikrofonu, prosim. Še enkrat povedam. Pred dvema letoma, v prvi polovici preteklega leta, smo organizirali tri posvete. Etika in vrednote v politiki, slabo upravljanje je vzrok za globino krize, kaj storiti gospodarsko, družbeno, politično za izhod iz krize. Naprej. Zakaj je kriza v Sloveniji toliko hujša kot v primerljivih državah? Vzrok je v katastrofalno slabem upravljanju države. Obstoječe vodstvene elite so skrbele le za lastne, osebne in lobijske interese, povsem pa so zanemarile interes državljanov, naroda in države. Kaj mora storiti Slovenija za izhod iz krize? Najprej pošteno razčistiti vzroki, na kar potrebujemo novo razvojno paradigmo, ki jo pa obstoječe elite niso sposobne ponuditi. Potreben je nov razvojni optimizem, in ki ga lahko ponudi le civilna družba. Torej, oblikovati se mora alternativna politična sila, ki bo izpeljala konkreten reformni program in to je predlog koalicije civilne družbe, lahko rečemo tudi koalicija za družbeno prenovo. Vstajniško gibanje lahko doseže družbene spremembe in nov razvojni optimizem v parlamentu. Torej, osnovni namen projekta je, da lista predvolilne koalicije prepričljivo zmaga in nato z zakonodajnimi in drugimi ukrepi izvede program družbene prenove. Tako pripravi pogoje za pregledno učinkovito upravljanje države v smeri trajnostnega, gospodarskega in družbenega razvoja. Vsi sodelujoči subjekti v celoti ohranijo svojo organizacijsko in programsko neodvisnost, povezujemo se le izključno na konkretnih programskih točkah. Družbena prenova in menjava modela upravljanja. Ne gre samo za nove ljudi v parlament, ampak gre tudi v nadaljevanju menjava modela upravljanja. Naprej. Temeljne programske usmeritve. To so minimalne točke, ki bi morale biti sprejemljive za vse sodelujoče. Svetovnonazorska neizključljivost, nič levi, desni, pravna urejenost in odgovornost, socialna pravičnost, trajnostno naravnan gospodarski in družbeni sistem, učinkovite javne storitve. Koalicija bo izdelala konkreten reformni program z navedenimi zakonskimi tematskimi sklopi, ki jih bo spravila skozi parlament. To je predvolilna obveza. Seveda pa vsi sodelujoči sprejemamo skupne vrednote, ki so opredeljene v kodeksu vrednot. Kodeks je zbir etičnih, družbenih in političnih meril in ciljev ter določil o načinu dela poslancev. Ne gre za strankarsko disciplino v smislu absolutne poslušnosti, pač pa za osebno zavezanost prijetim vrednotam ob načelu ničelne tolerance. Poslanci koalicije civilne družbe se za svoje ravnanje odgovorni predvsem volilcem. No, to bi lahko kasneje v razpravi več. No, tale slikca pa pove, kako težko nalogo imamo. Kar naprej. Mnogo nas želi spremembe. Kdo je pripravljen politično izpostaviti in sodelovati? Ali imamo znanje, sposobnost in izkušnje? In šele ta majčken trikotnik je presek. Ni dovolj imeti želje za spremembe, potrebno se je politično izpostaviti,
in treba imeti znanje in sposobnost za izpeljavo projekta. Hvala lepa.